spoštovani. Jaz mislim, da je ustavno sodišče danes, državni zbor danes sprejel odločitev, ki ni v skladu z našo ustavo, je protiustavna. Zaradi tega, ker ni spoštovalo postopka, po katerem se lahko po katerem se lahko torej tak sporazum ratificira. Ustavno sodišče je pravzaprav nekorektno razložilo arbitražni sporazum. Zakaj? Reklo je, da arbitražni sporazum ne določa meje in drugič, da določa samo mehanizem za mirno rešitev mejnega spora. Ni pa povedalo, da pred tem arbitražni sporazum določa pristojnost, torej pooblastilo arbitražnemu sodišču, da nam določi mejo med Republiko Slovenijo in Hrvaško. To je bistvo. Iz tega se postavi vprašanje, ali gre torej za ustavno materijo določanja meje ali ne. Pri tem zanimivo, da pride ustavno sodišče v svoje lastno nasprotje. Bom analiziral njegovo odločitev. V izreku pravi, temeljna ustavna listina je veljavni ustavni akt. Nadalje, da v drugem razdelku varuje državne meje. Torej, varuje državne meje. Tretjič, na morju početi, do katere je Republika Slovenija izvrševala dejansko oblast do odprtega morja, uti posedeti de facto, in na, da je meja med Republika ustavno pravno varovana na kopnem po nekdani republiški meji, torej uti posedeti s juris. Nadalje pravi, vsak poseg v tako določeno ustavno pravno varovano mejo pomeni spreminjanje temeljne ustavne listine. Ono pravi to. Če bo arbitražno sodišče potek meje določilo drugače, kot izhaja iz drugega razdelka. To se pravi, ustavno sodišče priznava, da gre za ustavno materijo, da celo reče, da opredeljuje ozemlje Republike Slovenije temeljna ustavna listina. In zdaj, če gremo naprej, pridemo do tega osrednjega temeljnega vprašanja, ali lahko brez pooblastila kdorkoli določa mejo med Republiko Slovenijo in Hrvaško? Seveda ne. Mora tudi dobiti pooblastilo. Pooblastilo za to, pa je danes državni zbor sprejel z navadno večino, čeprav je z tem arbitražnim sporazumom prenesel pravico, ki je suverena pravica slovenskega in hrvaškega parlamenta, torej slovenskega državnega zbora in hrvaškega sabora, da določi mejo, če se seveda lahko sporazume. Ker pa do sporazuma ni moglo priti, je to pooblastilo dalo arbitražnemu sodišču. Arbitražno sodišče torej je prevzelo del suverenih pravic enega in drugega parlamenta obeh sosednjih držav. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, da lahko to stori, če seveda sprejme arbitražni sporazum, ki predstavlja prenos suverenih pravic na tretjega, na neko torej meddržavno inštitucijo, vendar po postopku, ki ga predvideva naša ustava. Danes so ratificirali arbitražni sporazum po 86. členu ustave, ki pravi, državni zbor sprejema zakone in ratificira mednarodne pogodbe z večino poslancev. Mora jih pa biti eden več od polovice tam. Vendar nadaljuje, tam je vejica, razen, če ni za to ustavo drugače določeno. Tretji člen, tretji A člen slovenske ustave, ki smo ga mi sprejeli zato, da bi vstopili v Evropsko unijo, pa določa, da o prenosu suverenih pravic, torej izven našega državnega zbora, na neko mednarodno inštitucijo, v tem primeru arbitražno sodišče, mora biti sprejet z dvotretinsko večino. Torej, ratifikacija je bila danes sprejeta na grobo neustavni način. In že danes se je odprla možnost,
Dor, seveda, najprej parlamentarne stranke, ki tam niso sodelovali, začnejo postopek nezakonitega sprejema ali pa ratifikacije zakona o arbitražnem sporazumu, ratifikacije arbitražnem sporazumu. Dve stvari bi še omenil. Ustavno sodišče je v svojem izvajanju reklo, kar je zelo pomenljivo, to kar je že en kolega omenil, da se lahko zgodi, da bi prišlo še v ta sporazum v nasprotje z ustavo, če arbitražno sodišče ne bo odločilo ugodno za Republiko Slovenijo. Torej, ustavno sodišče že predvideva možnost neugodne, seveda tudi ugodne, ampak tudi neugodne odločitve v škodo Slovenije. In nadaljuje, da pa v tem primeru ne bi prišli v nasprotje z drugim razdelkom temeljne ustavne listine in četrtim členom ustave o ozemeljski enotnosti in nedeljivosti teritorija in sedmim členom, da v tem primeru naj naprej spremenimo ustavo, ker se lahko zgodi, da bodo nekateri zakoni v nasprotju z njo. In kateri zakoni? Torej, sedaj veljavni zakoni, ki določajo bistvo kompetence Republike Slovenije na posameznih upravnih in sodnih področjih. Omenja celo zakon o območjih občin, zakon o območjih upravnih enot in njihovih sodnih. Celo zakon, oziroma zakone, ki urejajo pristojnost sodišč. To se pravi, da ustavno sodišče po odločitvi arbitražnega sodišča dopušča možnost, da območje občine Piran ne bo več tam, kjer je danes. Da volilne enote ne bodo več tam, kjer so danes. Da pristojnost upravne enote ne bo več tam, kjer je danes. Zaključujem. Ne vem, ali bo to arbitražno sodišče sodilo v korist enega ali drugega, ali bo sodilo po načelu pravičnosti, ali bo od pravičnosti odstopilo, ali bo to memorandumi, ki bodo predloženi vsebinsko taki, da bodo recimo nekoga prepričali eno ali drugo smer. Tega ne vem. Ampak, če bodo odločili slabo za Slovenijo, v tem primeru smo danes sodelovali kot poslušalci delno državnega zbora pri tistem najbolj, bi rekli, grozljivem dejanju, ki jo lahko naredi slovenska vlast. Torej, zmanjšanju ozemlja Republike Slovenije, ki smo ga imeli do 25. junija 1991. Hvala lepa. Dovoljeno, dr. Verem, da bi samo nekaj dodal k temu, kar je dr. Rovšek povedal. Namreč tudi sam menim, da bi bilo potrebno za ratifikacijo tega sporazuma o arbitraži predhodno za ustavno večino, torej z dvotretinsko večino vseh poslancev spremeniti ustavno ureditev, ki bi pravzaprav omogočila tako ratifikacijo. Vendar, in to želim z ustavno pravnega vidika dodati, to je moje mnenje, teh mnenj je še nekaj podobnih, ali kar veliko. Dejstvo pa je, da je ustavno sodišče reklo drugače. Reklo je, da temu ni tako, ki me seveda ne strinjam, ampak moramo to odločbo spoštovati in na podlagi takšne interpretacije, kot je ustavno sodišče sprejelo, so danes lahko poslanci normalno ratificirali sporazum tudi s to navadno večino, torej sicer je bilo nekaj več kot pol, ampak je šlo za glasovanje po 86. členu ustave, tako da hočem reči samo to, ne, da ta dogodek v državnem zboru danes je bil legalen, je bil v skladu z ustavo,